Vlada je določila, da bo posebna delovna skupina do prihodnega četrtka pripravila končno besedilo vladnega predloga vsebine socialnega sporazuma za obdobje 2012-2016. Vlada naj bi takrat končni predlog sporazuma predvidoma tudi sprejela, nato pa bi začela usklajevanja s socialnimi partnerji. Sindikate pa trenutno najbolj skrbijo varčevalni ukrepi. Za 18. aprila napovedana največja stavka v javnem sektorju ima vedno več podpore. Za stavko se je odločilo že 20 sindikatov. Pogajanja o varčevalnih ukrepih se bo nadaljevala prihodnji teden. Poslanec Ivan Vogrin je izstopil iz poslanske skupine Državljanske liste Gregorja Viranta in bo deloval kot samostojni poslanec. Kot je pojasnil v današnji izjavi za medije, zaenkrat ne namerava odstopiti iz poslanske funkcije. Današnji dnevnik pa piše, da je Banka Koper na okrajnem sodišču v Lenartu uspela s predlogom za izvršbo zaradi izterjave okoli 435 tisoč evrov zoper poslanca liste Virant Ivana Vogrina. Pod rubežem naj bi se po navedbah časnika znašlo celotno poslančevo premoženje, poslanska plača, pa tudi zastavljeno premoženje njegovih podjetij Interles in Vogrin Engineering. Skupina Petrol je v letu 2011 ustvarila čiste prihodke od prodaje v višini 3,3 milijarde evrov, kar je 17% več kot leto prej. Hkrati se je čisti dobiček povečal za 48% na 52,3 milijona evrov. Nadzorni svet družbe, ki ima na slovenskem trgu 59% tržni delež, je potrdil tudi strateški poslovni načrt za obdobje do leta 2016. V tem času naj bi se čisti dobiček skupine povečal za 12% na leto in ob koncu navedenega obdobja znašal 91 milijonov evrov. Evropski medbančni plačilni sistem danes in v ponedeljek zaradi velikonočnih praznikov ne posluje, zato banke in hranilnice ne bodo izvajale medbančnih plačil. Na ta dva dneva se ne bo trgovalo tudi na Ljubljanski borzi. Plačilni promet in borza bodo znova delovali od torka naprej. Ob jutrišnjem svetovnem dnevu zdravja je danes v Mariboru potekala osrednja državna prireditev in strokovno srečanje na temo za aktivno in bolj zdravo starost. Ob več svetovanjih in predavanjih pa so v Mariborskem zdravstvenem domu vsem zainteresiranim omogočili tudi brezplačne meritve krvnega tlaka in sladkorja v krvi, česar se ob nezavidljivi zdravstveni sliki, predvsem starejših, vsako leto udeležuje vse več ljudi. Prebivalci severovzhodne Slovenije so namreč dokazano bolj bolni in tudi umrejo prej kot vrstniki v osrednjem ali zahodnem delu. No in današnji dan je posvečen tudi temu, da ljudi ozavestimo o tem, da je za svoje zdravje potrebno skrbeti. Namreč ni ga sistema, ki bi toliko lahko naredil za vsakega posameznika, kot lahko posameznik stori predvsem zase. V Murski Soboti bo nocoj osrednja prireditev ob svetovnem dnevu Romov, ki se je bosta udeležila tudi minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport Žiga Turk in predsednik Zveze Romov Jožek Horvat Muc. Predstavnike romske skupnosti v Sloveniji je v sredo sprejel predsednik državnega zbora Gregor Virant. Predstavili so mu veliko različnih tem, od izobraževanja, zaposlovanja in bivanjskih razmer do težav, s katerimi se Romi soočajo zaradi nove socialne zakonodaje. Strinjali so se, da je treba najprej reševati elementarne probleme. Ključe za uspešen razvoj romske skupnosti Virant sicer vidi v izobraževanju. Tudi jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, zvečer se bodo padavine od severa okrepile in v noči na nedeljo zajele vso državo. V nedeljo bo sprva oblačno s padavinami, ki bodo popoldne postopno ponehale. Hladneje bo, ponekod lahko sneži do nižin. Na Primorskem bo pihala zmerna do močna burja. V ponedeljek bo delno jasno, zjutraj bo nevarnost slane. Burja na Primorskem bo ponehala. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Občina Maribor še ne ve, kam bodo odpeljali blato iz čistilne naprave. Tujski bolničar civilne zaščite uspešno rešuje življenja. Objavljeni so rezultati vpisa na srednje šole, veliko zanimanja za veterino. Bodite z nami ob 18.